Panika. Totalna panika, pa sploh nisem verjela zares na začetku. Tako da najprej je bilo, a je to sigurno. Jaz sem rabila par dni, da sem res verjela, da je to tako 100%. Živijo, jaz sem Raven in danes bom odgovorila na 24 džunglinih vprašanj. Raven, opiši se s 3 pismi. Okej, z mojimi, Veronika, Ofelija pa Elektrino srce. Zakaj ime Raven? Zato, ker sem odraščala ob sokolih in ker sem tako vedno bila zelo povezana s pticami in ker Raven pomeni krokar in ker sem si vedno želela krokarja, pa zato, ker se mi dobro sliši. Tvoji vzorniki v glasbenem svetu in zakaj? Kar se klasike tiče in opere, Elina Garanča. Kar se tiče odrske prezence, Beyoncé in kar se tiče glasbe, Banks. Čemu bi se težje odpovedala, petju ali harfi? Harfi, takoj. Najboljši trenutek v tvoji karieri zdaj? Še prihaja, po moje, Evrovizija. Talent, ki bi si ga želela imeti, pa ga nimaš. Da bi znala plesati dobro. Katera je najljubša barva lansko svetila? Tako imam zdaj. Nazadnje sem jokala zaradi... Ja, v bistvu sem nazadnje jokala, ko sem v avtu poslušala končni miks Veronike. Tvoj najljubši kraj na svetu in zakaj? Dubaj. Dubaj, zato ker je Dubaj tak moj safe space, kamor grem, kjer se ne oglašam novemu na telefon in kamor ni pač na splošno rada na dopust. Ti psihoterapija pomaga pri ustvarjanju glasbe in obratno? Ja, sigurno. Predvsem mi psihoterapija pomaga pri ustvarjanju glasbe. Zdaj glasba pri študiju psihoterapije zaenkrat še ne. Kaj pa hejt komentarji, se ti dotaknejo, kako se odzivaš? Ja, nekateri se me dotaknejo. Veliko manj jih berem, kot sem jih včasih, predvsem zato, ker jih je v zadnjih parih mesecih veliko več in jih enostavno nimam časa vseh prebrati. Ampak sem pa opazila, da večina teh hejt komentarjev prihaja od Slovencev. Tako da jaz se zdaj nekako osredotočam predvsem na tujino. Kako pa izgledajo priprave na Evrovizijo? Te ti presenetijo? Ja, veliko stvari me je presenetilo. Ene pozitivno, ene negativno. Veliko več dela imam z nekaterimi stvarmi, za katere si nisem mislila, da bom se sploh mogla z njimi ukvarjati. Kaj je bila čisto prva misel, ko si izvedela, da boš kuhala za Evrovizijo? Panika. Totalna panika, pa sploh nisem verjela zares na začetku. Tako da najprej je bilo, a je to sigurno. Jaz sem rabila par dni, da sem res verjela, da je to tako 100%. Tako da. Nadaljuj stavek. Pesem Veronika je... Pesem Veronika je Odsev mene. Inspiracija za videospot, iz kje je prišla? Inspiracija za videospot je prišla iz nekega mojega fantazijskega sveta, ki se mi je nekako začel ustvarjati že v otroštvu. Vedno sem bila obsedena z Gospodarjem prstanov, z Harry Potterjem, z nekimi vilinkami, z nekimi nadzemeljskimi biti. In v spotu sem si predvsem želela nekako prikazati ta nek moj notranji svet. Koliko časa pa nastaja make-up, body paint za videospot, pa mogoče tudi drugi delovanje? Ja, body paint je trajal, mislim, da tam ene 4 ure, tako da ja. Kar se tiče pa golote, pa se mi zdi, da pač priznam, da na začetku pač imela sem željo, da bi bila cela srebrna, da pač seveda to pomeni, da moram biti naga. In me je bilo malo
strah, kako bodo ljudje to dojeli, pa potem sem pa nekako si rekla, itak ne morem vplivati na to, kako me drugi vidijo in niti ni to zares moja stvar. In sem si rekla, pač jaz vem, kaj sama želim s tem pokazati. Všeč mi je cela neka ta estetika tega, da sem te golote v smislu nekega seksualiziranja, ampak res samo, da pač sprejmemo svoje telo in da tudi pri drugih, ko to vidimo, da je pač obstaja več načinov, kako se ta golota predstavi. In jaz sem jo predstavljam na tak način, ki je meni umetniški. Kaj pa je najbolj nora govorica, ki si jo slišala do zdaj? To sem pa pred kratkim, pa niti ni bila govorica, ampak je bil cel strokovni članek v neki skupini teorij zarote in to je, da sem satanistični transgender. In še argument je bil, v bistvu, da je moj prstanec daljši od kazalca in da imam moška ramena in to naj bi bil dokaz, slikovni, namreč tudi, da sem jaz, da imam anatomijo moškega. Tako da. Kaj bi rekla, da je tvoja najslabša navada? Zamujam. Kaj pa je najbolj nora stvar, ki si jo naredila za fanta? Najbolj nora stvar. Pa ne vem, če sem zares kaj prav norega kdaj naredila. Za njega. Bolj on za mene, kot pa je za njega. Brez česa ne moreš nikoli zapustiti hiše. Brez telefona. Pa nikamor ne morem brez telefona, še sobe ne zapustim brez telefona, kar je kar žalostno. Kaj ima najbolj sramotna stvar, ki se ti je zgodila v javnosti ali pa na odru? Na odru enkrat, bilo je na neki nacionalni televiziji in sem odprla usta in za nek visok ton, ampak ven ni prišlo nič. Pač odprla sem usta in there was silence, mute, totalen, ne vem, kaj se je zgodilo, ampak moje glasilke niso pač hotele sodelovati in enostavno to je bilo kar sramotno, no. Tako. Katera je pa najbolj znana oseba v tvojem imenitku? V glavnem imam samo Slovence. Bojan, po moje, Žoka Ravtov, Maja Kevc, Tomi Meglič, ne vem, kakšni slovenski pevci. Če bi lahko šla na večerjo s komorkoli, živim ali mrtvim, s katero osebo bi šla pa zakaj? Šla bi z Marilyn Monroe. Ki je sicer ful tako mogoče klišejevski odgovor, ampak zadnje čase imam neko obsesijo z njo, berem njeno biografijo in se mi zdi ful zanimiva. Ja. Ali pa imaš še nekaj sekund, da poveš karkoli bi rada sporočila? To so vedno... Ne vem, sporočila moje pesmi na Evroviziji je Jaz sem, ti si, Veronika. Tako da mogoče to, da upam, da bo Veronika povezala ljudi med sabo, ki so isto misleči, ki so bili mogoče kdaj nesprejeti zaradi svoje drugačnosti. Tako da upam, da bo veliko ljudi razumelo sporočilo Veronike.